iza Vodnikovega spomenika. Vodnik album, ki je prva znanstvena monografija v slovenskem tednosti. Razen tega mineva preko 70 let od postavitve Vodnikovega spomenika, ki je bil prvi seveda tak spomenik kakšnemu Slovencu. Se pravi, same imenitne obletnice, ki dajo misliti o Vodniku. Se pravi, zdaj je problem seveda, kaj je bil Vodnik in kaj je lahko danes. Osebno moram reči, da se iz gimnazije ne spominjam kakšnih posebnih učisal o Vodniku. Res pa je, da na fakulteti, na univerzi, smo se nekateri začeli zanimati iz različnih razlogov. Jaz predvsem zato, ker sem se zelo zgodaj moral ukvarjati s Čopom in s Prešernom, je Čopu jasno v njegovi tisti, kako bi rekli, literaturi Slovencev, je o Vodniku napisanega marsikaj zelo tehnega in dobrega. Vsekakor Čop je bil odprta glava tudi za Vodnika, za Prešerna pa itak vemo, da je njegov epigramček o Vodniku, preblečen imenišič, sem rajši pev in še rajši pil, no recimo, tako neprosto rečeno. In drugič, njegova znamenita pesem, spomin Valentina Vodnika, je vsekakor posebno poklon kakšnega kakšen slovenski pesnik najprej skoraj ni doživel. Se pravi, vse to je bilo povezano z Vodnikom, in zato smo se nekateri prek Prešerna in tako dalje začeli zanimati zanj in zdi se mi, da je bil to glavni povod, da smo nekaj napravili, moja generacija seveda za Vodnika, med drugim to zbrano delo, mislim, da je šlo leta 88, moja knjiga o Vodniku je šla leta 90 in leta 91 je bil v Slovenskem geografskem leksikonu objavljen zelo obsežen spis geslov o Vodniku, eden najobsežnejših verjetno v tistem četrtem zvezku. Takrat ga je urejal, mislim, da Jože Munda. Ta spis o Vodniku je bil deloma moje. Jaz sem napisal ta geografski in splošni del, profesor to poriča strogo jezikoslovnega. To je bilo skupno delo. Po spominu moram pa seveda vendarle reči, da je precejšen delež tega gesla prispevala takratna urednica gospa Nada Kspan. Zelo vestna, zelo natančna, ona je to ne samo skorigirala, ampak verjetno tudi dopolnjevala geografsko, bibliografsko in tako tako, da njene zasluge so očitne. In to je tisto, kar smo takrat napravili lahko za Vodnika. Nismo napravili vsega seveda. In zato bo tale simpozij pokazal, kaj se da reči še o Vodniku. Torej, moj vtis, ki sem si ga napravil o njem, ko sem urejal zbrano delo ali pisal knjigo o njem, je seveda bil ta, da je bil res pomemben za mnoga področja, kot bomo, za mineralogijo, numizmatiko, arheologijo, predvsem za jezikoslovje, slovnico in slovarjem. In še zakaj? Za narodno politično misel zlasti in tako dalje. Čeprav seveda priznajmo, da nam je vzpomenil za vsak dan jo rabo, vendarle kot pesnik. Zdaj, kot pesnik, vemo, da nekateri zadnja leta, zlasti kot štitutni novinar, nekako podcenjujejo njegovo pesniško delo, če da to ni bilo nič posebnega, da so bili nekateri pred njim že kar živahni pesniki, del celo Pavel Knobel, pa ob njem kot mlajši seveda Urbanjarnik, pa Štefan Modrenjak in tako dalje, tako dalje. Da so bili skoraj enakovredni, nekateri zelo boljši od njega. To seveda je vse zelo pretirano, kajti če natančno pogledamo, je vendarle med njimi Vodnik tisti, ki je bil najbolj živa in zdrava pesniška osebnost. Za druge bi skoraj dosodil, da so bili bolj versifikatori, kot pa nekakšni pesniški ustvarjalci, ki dajo seveda za svojim verzom neko osebno noto, ton, slog, vsebino in tako dalje. Tega pri
drugi prvotrovni. On je tisti, ki je prvi predel svetsko pesništvo v svetu, da ta osebni način, neko osebno noto, tako da ga danes še prepoznamo. No in po previzi povedano, njegova poezija vendarle z nekaterimi pesmimi ostaja antologijska. Zato najdemo prišli zelo dobrih antologijah, kot recimo tisti živi Orfej iz leta 1970, kar nekaj njegovih pesmi, teh najboljših, pa kakšen celo manjka. Vemo, kateri so tisti pesmi, od Zadovoljnega Kranta, pa do tega mojega spomenika, tako dalje. To so pesmi, ki še zmeraj nekako držijo. Ne samo držijo kot posamezne pesmi, držijo celo nekateri verzi kot klasični verzi, kot izrečeni na posebni način, v posebnem duhu, tako da nam ostajajo v spominu, če so za kakšne delove ali manjakove verze ne bi mogli reči. Pri Vodniku je pa tako, ne, da nekateri verzi nam ostajajo v lepem spominu, se pravi, so izredno plastični, duhoviti, na pesniki način povedani, celo tisti začetek Ilirije oživljene, Napoleon reče Ilirija vstan, to se sliši imenitno, plastično, precizno in tako dalje, da ne omenjam tistega konca, seveda, ki nam je še zmeraj nekako lahko evropska spodbuda in tako dalje. No, kar mene zadeva poleg tega pesniškega vrednotenja, se mi zdi pri Vodniku zanimivo, pomembno še marsikaj drugega, ne samo to jezikoslovje, ki je sigurno pomembno, ampak recimo celo nekakšna njegova približna praksa, ohranjena v celom. Bolje nam celoti je seveda samo tista po Binkoško priliga iz Ljubljnice, ki je po svoje imenitna in verjetno bo kak referat danes o tem natančno spregovoril. No, ampak zame zelo zanimivo, ko sem pisal knjigo o njem, je bilo vendarle to narodno-politično vprašanje. Takrat smo se pred leti zelo ukvarjali s tem, kaj sta mislila o Slovencih in njihovem političnem položaju. Linhart pa Zois, pa kako je bil tisti, to je za pogovor z Metternichom leta 1816, kaj se je mislilo s tem ljudskim kalesom in tako dalje. No in vse to se je dalo navezati na Vodnika, ki je očitno, čeprav bolj pesnik in jezikoslovec, vendar je dobro razumel narodno-politični položaj Slovencev. Pri tem je tudi seveda rahlo naiven, kar zadeva francosko okupacijo, ampak po tistem, kot vemo, je po Ilirji oživljeni napisal pa še Ilirijo zveličano, ki je v nekem smislu začetek habsburškega mita na slovenskem, namreč mita o Habsburžanih, ki ga bodo varovali slovenski narod, mu omogočali nadaljni razmah, razvoj in razcvet. To je napisal v tisti svoji drugi, manj posrečeni pesniško sigurno slabši odi, ampak vendarle je bil to, ne, tako da za narodno-politični pomen Valentina Vodnika je očitati, da lahko potegnemo skozi 19. stoletje do danes. Seveda, njegov pomen, njegov vpliv je bil vendarle v 19. stoletju zelo velik, o tem govori dejstvo, da je kranjska štirica vendarle nastala na njegovi osnovi, velik del teh pesnikov v kranjski štirici se je dogoval v Vodniku, deloma mu je svoje dogoval celo Prešern, vsekakor pa drugi pesniki, Jakob Zupan in tako dalje, celo s tistim slabšim delom svojega dela, s tem jezikovnim čudnim pretiravanjem in tako dalje, kar je bilo do kranjskega. Ampak jasno je, kranjska žbeljica je zavezana Vodniku, kar se je pokazalo s tem, s tem, da je v četrtom zvezku bila ponovno ponatisena, prvič ponatisena Ilirija oživljena in to seveda ravno v tistem zvezku, v katerem ji je takoj ali nekaj pesmi zatem sledila Prešernova zgodba. To je jasen dokaz te povezave Prešerna z Vodnikom in tako dalje. C.
Se pravi, da ne gre samo za to, da je live cinema skupina prisegala na vodnika, ampak je bil ta vpliv in ta pomen veliko širši. Kaj lahko o njem sicer še zvemo ali povemo, je seveda najbolj stvar današnjega simpozija. Jaz bi rekel, da je marsikaj dognano, recimo, da ni bil prosti zidar, kar se stalno ponavlja nekako naivno in tendenciozno, ampak marsikaj